Dogodek se imenuje East Dance Academy in v bistvu gre za eno širšo platformo različnih partnerjev iz vzhodne in srednje Evrope. Med njimi so Maska, nacionalni center za ples iz Bukarešte, Tanzkvart iz Dunaja, center za dramsko umetnost iz Zagreba. Ta platforma se v bistvu ukvarja z zgodovino sodobnega plesa, performansa in drugih eksperimentalnih oblik scenskih umetnosti v vzhodni in srednji Evropi oziroma nasploh izven centrov sodobnega umetniškega ustvarjanja. Izhodišče za to ukvarjanje je neobstoj zgodovine navedenih praks, plesa, performansa in eksperimentalnega gledališča v teh državah in neobstoj zgodovine pa ne pomeni, da te prakse niso obstajale. Pomeni sam pač, da niso bile institucionalizirane, niso imele svojega rednega financiranja, niso imele prostorov za prikazovanje, niso imele festivalov, teoretske refleksije, kontinuiranega izobraževanja in tako naprej. Zato nas zanima, kje so se te oblike pojavljale in zanima nas predvsem, kaj z njimi danes početi. Torej, kako se sodobna umetnost, teorija in raziskave ukvarjajo zgodovino sodobnega in sodobne umetnosti. Zaradi tega, ker se pojem sodobne umetnosti in sodobnega kontinuirano pojavlja od 60-ih let naprej, je osrednje zanimanje tokratnega dogodka iz Dance Academy na obdobju 60-ih in 70-ih